Tudi v mojem imenu, zdaj bo tale uradno podpis novega sodelovanja, ki bo banke za umetno zvezo pravi uvod v spektakl, ki nas čaka jutri v prenovljenem industrijskem vrhu. Tako fantje, kot tako na gostov smo izredno zadovoljni, veseli krati, da je v umetni zvezi uspelo pripeljati top 5 ekipov svetovne lestvice industrijski vrh. Mogoče se vse preveč pozablja, kakšen nasprotnik prihaja v Slovenijo, v Maribor in povpraševanje, zanimanje in vse ostalo okoli te tekme daje čutiti, da bomo jutri priča res pravi tekmi na razprodanem stadionu in proti nasprotniku, ki je res spoštovanja vreden, vendar tudi na drugi strani bo igrala ekipa, ki ima svoj motiv, svoje želje in svoje pričakovanja pred začetkom kvalifikacij čez 14 dni. Res, da je to prijateljska tekma, res, da je to zadnja pripravljena tekma. Ampak izhajamo popolnoma iz tekmovalnega pogleda na tekmo. Pomemben je rezultat, pomembno je ustvariti pravo vzdušje in najti simbiozo z polnim ljudskim vrtom, kajti to bi bilo lahko velik, velik plus v kvalifikacijskih tekmah. Rivalstvo Hrvaške in Slovenije je nekaj posebnega, vendar najtokrat se skupaj mine v športnem duhu, v pripravi tako njihove ekipe kot naše ekipe za kvalifikacije, ki so zahtevne. Oni seveda z izhodiščem uspešnega, pa na koncu grehkega evropskega prvenstva, mi z slabšimi kvalifikacijami, ampak s trdnim prepričanjem, da bomo v teh kvalifikacijah naredili nekaj več. Tudi ekipa je zrelejša. Sicer nam manjka nekaj igralcev pred jutrišnjo tekmo, nekaj pomembnih, ampak na koncu koncev vedno je 22-24 igralcev v neki dispoziciji za tekmo in jaz sem prepričan, da tisti, ki bodo jutri začeli in prišel na tekmo v nadaljevanju, bodo res dali tisto, kar se pravzaprav na takšni tekmi pričakuje. Težko je zdaj napovedovati, da bomo premagali Hrvate, ampak naša želja in športno je, da se želimo zmagati. In tako bomo tudi šli v to tekmo. Kar se tiče same ekipe, mi smo včeraj upravili ta edini trening v Ljudskem vrtu. Res lahko povem, da so fantje navdušeni nad tem, kar je pač v Mariboru se zgodilo okoli stadiona v zadnjem času. Nekih problemov večjih z poškodovanimi igralci, ki se zdaj v kadru nimamo, to se pravi vseh 19 kandidira za jutrišnjo tekmo. Mogoče še največ težav ima Šuler z eno poškodbo, ki pa mislim bo sanirana do jutrišnjih tekme in tako lahko pričakujemo najboljše, kar je v tem trenutku sposobno igrati. To je z moje strani vse. Preden predam besedo, bom novinjeno za vprašanja. Naj povem, da je Hrvaška reprezentanca že v Mariboru. Imajo začer v 19. uri trening v Ljudskem vrtu, ki bo prvih 15 minut odprt tudi za medije. Da je ob 18.30 uri tiskovna konferenca na stadionu selektorja Bilića na stari zahodni tribuni. Da imamo danes začer srečanje z samim vodstvom Hrvaške nogometne zveze. Pa sem pa že besedil še 2-3 besede glede zanimene za to tekmo in števila vstopnic, ki so že realizirane. Smo blizu številke 10.000. Pravzaprav danes dopoldne je bilo v prodaji še 900 vstopnic, vendar glede na zadevo, da je na Hrvaški nikoli manjši interes, kot je bilo pričakovati. Strani Hrvaškov, Hrvatov ne pričakujemo večjega obiska od 500 gledalcev, tako da je bilo v sodelovanju s policijo dogovorjeno, da se severna tribuna razdeli v dva dela in levi del tribune sektorja A in B, ko sta pripadala hrvaškim navijačem, dočin v srednji sektor bo nekaj neutralni brez gledalcev in dobili smo še dva sektora, ki skupaj omogočata še prodajo 900 vstopnic. Tako da je trenutno nekje na razpolago še 1500 vstopnic, ki bojo seveda v prodaji tako še danes na vseh prodajnih točkah, ki smo jih že večkrat omenili. Jutri dopolne ob 10. ure, pa tudi še na preostanek vstopnic pričakujem, da jih bo jutri dopolne tudi nekaj še okrog 500 vsaj tudi na samem stadionu v Ljudskem vrtu. Večina teh vstopnic, ki so še na voljo, so, kot sem rekel, za golom po ceni 12 evrov za odrasle oziroma po polovični ceni za mlajše osebe. Izvolite, vaše vprašanje.
kar malo drugačne dvojbe. Vedno so dvojbe, vedno so dileme in to je zaradi tega tudi zanimivo toliko. Ampak če vprašanje verjetno na postavo, ki bo jutri začela tekmo, bolj ali manj je vse jasno, zdaj nikoli ne poimensko napovedujem, dam pred tekmo za tedne na terice, tako ne bom tudi tukaj. Tisti, ki so pa na naših treningih, ki so odprti, pa redko gledajo oziroma nikoli ne zgrešijo v napovedih začetnih enajsterice. Ja bi še nekaj vprašal, rekli ste, ne najboljše, kar imamo, ne? Mene zanima, če bi recimo potem v kvalifikacijah se pojavil spet igralec takšno formo, ki je imel Goran Pavlović recimo nekaj tekmo nazaj pa v koncu prejšnjega ciklusa prvenstva, če bi tudi poklicali takšnega igralca, recimo tudi če star 32 let? Mislim, jaz mislim, da v slovenski prostor je toliko omejen z kvalitetnimi igralci, da bi bilo neumno spustiti koga zaradi tega, ker ne vem, je star mogoče 3 mesece več kot naj bi bil, če je v dobri formi, če lahko pomaga ekipi. Se pravi, ne samo za koga iz slovenskega prostora, tudi iz tujine, ki absolutno so odprta vrata v reprezentanci. Jaz sem včeraj v intervjuju enem odgovoril na vprašanje, da noben ni nezaželen v naši reprezentanci.